Jēzus, Ti si nam dal skrep in največjo zapoved ljubezni, da živimo in delamo za svoje bližnje in po potrebah in stiskah v svojih močeh pomagamo. Če se trudimo za tople prijazne medsebojne odnose, je to pot, da dosežemo večno Božjo ljubezen. Zato se z iskreno molitvijo priporočamo nebeškemu očetu. Otče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi tvoje ime, pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kako v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh, in odpusti nam naše dolge, kako tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom, in ne uvedi nas v iskušnjo. Reši nas vsega hudega, ki se mogočni Oče. Podari nam mir v naših dneh, usmirno pomagaj, da se bomo varovali greha in bomo varni pred vsakim nemirom. V polni veselega upanja pričakujemo prihod našega odrešenika, Jezusa Kristusa. Tvoje je kraljestvo, tvoje je oblast in slava. Zapustim svoj mir vam dan. Ne glej na naše grehe, ampak na vero svoje cerkve. Utrdi jo v miru in jo vodi v popolni edinosti, da se izpolni tvoja volja, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Amen. Gospodov mir bodi vedno s vami. Znak medsebojnega prijateljstva podajmo roko.